Zdravo. Najprej, ful hvala, da ste prišli. Ogromno vas je, to nam je fajn. Danes smo mi tukaj zato, da vam povemo, da je Parlameter doživel svoj rojstni dan, nulti, in da vam probamo povedati, kaj smo sestavili, kako smo sestavili, kaj upamo, da bo to naredilo, kako mogoče lahko vi to uporabite. Ne bomo vam veliko težili, ful bomo hitri, da potem se lahko gremo po domače družiti. Nas pa istočasno zelo veseli, da se nam je uspel pridružiti šefe ljudi, ki ste jim vi šefi. Predsednik državnega zbora, dr. Milan Brglez, pa bi ga kar povabil, da nam pove par stvari. Deva, lahko ploskate. Torej, članice in člani inštituta, danes je nov dan, cenjeni gostje. S Parlamentom se danes sicer ne srečujem prvič. Njegovi ustvarjalci so me prve razvojne faze projekta predstavili že pred več kot pol leta. Konec prejšnjega tedna pa so zame naredili neko tudi predpremiero, da sem si lahko nekako ogledal, kako ta zadeva pravzaprav zgleda in da vem v bistvu, kaj zaganjamo danes, vsaj približno. Povabilo na ta dogodek sem vseeno z veseljem sprejel iz večjih razlogov, med katerimi bi izpostavil 3. Najprej sem prepričan, da je intenzivnejše in hkrati prijaznejše seznanjanje javnosti z delom državnega zbora nujen predpogoj za boljše razumevanje njegovega dela. Nadalje, da je povečanje dostopnosti odprtih podatkov danes predstavlja temelj ustvarjanja novega družbeno relevantnega znanja. Še zlasti, kadar govorimo o odprtih podatkih javnih institucij, sploh pa predstavniških, kot je državni zbor. In končno, prepričan sem tudi, da moramo neprestano izpolnjevati nabor orodij, ki omogočajo vključujoč demokratični nadzor in predstavljajo potencial za bolj raznoliko in bolj intenzivno politično participacijo. Državni zbor in sam kot njegov predsednik se seveda zavedam pomena transparentnega delovanja ključnih državnih institucij. Pri tem je treba poudariti, da je državni zbor ena najbolj odprtih javnih institucij v Sloveniji, ki že leta omogoča strokovnim, novinarskim in drugim javnostim spletni dostop do vseh relevantnih dokumentov v vseh fazah zakonodajnega postopka. Pri tem bi rad izpostavil zopet 3 stvari. Da je državni zbor eden redkih parlamentov, ki javnosti omogoča dostop do magnetogramov plenarnih sej v manj kot 30 minutah po izgovorjeni besedi, ampak govorim samo za plenarne seje, seveda. Da je državni zbor eden redkih parlamentov, ki omogoča poimenski vpogled v rezultate glasovanj na plenarnih sejah nemudoma po glasovanju in da so vsi dokumenti povezani z zakonodajnim postopkom od predlogov zakonov, amandmajev, mnenj vlade, državnega sveta in zainteresirane javnosti objavljeni na spletu takoj, ko prispejo v interni sistem državnega zbora. Seveda mora tudi državni zbor priznati, da so nekateri parlamenti, na primer Evropski parlament, nekateri parlamenti nacionalnih držav v Evropi in po svetu, na področju transparentnosti delovanja ter zagotavljanja tako imenovanih odprtih podatkov še naprednejši od nas. To pa pomeni zgolj eno, da se na tej točki transparentnosti delovanja, ki je zagotovo že visoka, ne smemo ustavljati, ampak da je treba narediti še nadaljnje korake. Moramo izkoristiti vse možnosti za izboljšave. Izpostavil bi 3 stvari, kar se tiče teh izboljšav. Prvič, tehnologija in programska oprema nam trenutno še ne omogočata sledenja glasovanj na ravni delovnih teles državnega zbora. V nekaterih dvoranah bi načeloma to sicer že bilo mogoče, vendar pa nikakor ne strojno ali pa računalniško, ampak bi bilo treba to narediti peš in bi bilo zelo zamudno. V nekaterih dvoranah pa bo rešitve še potrebno iskati in seveda je to ena od tistih zadev, ki je vezana na siceršno obnavljanje državnega zbora in na to bomo mislili tudi pri tem. Nadalje je hitrost objavljanja magnetogramov delovnih teles omejena s kapacitetami državnega zbora, torej s temi službami, ki so temu namenjene. Prioriteta so vsekakor plenarne seje. Pri magnetogramih sej delovnih teles pa lahko zaradi njihove številčnosti pride do tudi nekajdnevnega zamika. To najverjetneje tudi, če vse druge tehnične zadeve naredimo, ne bomo mogli kar tako odpraviti. In nazadnje, kar je še zlasti pomembno za prikazovanje podatkov, kakršnega omogoča Parlameter, da so vsi podatki na voljo v formatu, ki omogoča njihovo nadaljnjo obdelavo.
K temu cilju se letos svojim pozivom prispevali tudi avtorji parlamenta, s katerimi državni zbor sodeluje konstruktivno in produktivno. Prepričan sem, da bo tako tudi v prihodnje. Pri tem pa se strinjam z avtorji projekta, da mora izkušnja državnega zbora s parlamentom postati vzor drugim institucijam, da zainteresirani javnosti omogočijo dostop do odprtih podatkov, ki jih proizvajajo ter tako zagotovijo ne le njihovo obdelavo, ampak hkrati tudi bolj transparentno lastno delovanje. Poleg vprašanj transparentnosti pa projekt Parlameter v prvi vrsti odpira vprašanja boljšega razumevanja delovanja državnega zbora ter poslanskih skupin in njihovih članov in članic. Zakonodajni postopek je kakorkoli gledano kompleksen, zato se delovanje posameznikov v njem z lahkoto izgubi. Dejstvo, da lahko Parlameter poskrbi za uporabnikom interesov prilagojeno spremljanje dela državnega zbora, ima seveda velik potencial, da se več državljank in državljanov aktivneje vključi v spremljanje nastajanja slovenske zakonodaje. Hkrati ob vsem tem pa bi želel opozoriti še na nekaj, da je enako kot katerokoli drugo analitično orodje tudi Parlameter in njegova obdelava podatkov potrebno uporabiti odgovorno in razumeti njegove omejitve. Vsaka uporaba je lahko pozitivna, možne so pa vedno tudi zlorabe in dejstvo, da lahko obstajajo zlorabe, ne izključuje tudi ustrezne uporabe. Prvič, kvantitativna analiza, ki predstavlja jedro Parlametrove metodologije, ne sme nadomestiti kvalitativne. Parlameter je komplementarno analitično orodje z izjemnim potencialom, ne more pa ponuditi dokončnih odgovorov o kakovosti posameznikovega zakonodajnega postopka in samih zakonodajalcev. In drugič, zato mora rezultatom parlamenta nujno slediti še interpretacija vsebine, predlogov, izvajanj in glasovanj. To kaže na široko polje ciljnih skupin, ki bi morale Parlameter uporabiti in izkoristiti od zainteresiranih državljanov in predstavnikov medijev pa vse do znanstvenih raziskovalcev. Če torej potegnem črto pod vse to izvajanje, ki je zdaj že kar znatno, podpora za dokončni razvoj Parlametra strani Googla je veliko priznanje prizadevanjem skupine Danes je nov dan za krepitev digitalnega opolnomočenja, spodbujanja ter odprtega vladanja. Zato vam seveda iskreno čestitam. Kot predstavnik državnega zbora in kot poslanec pa si seveda želim, da bo mera, ki nam jo boste vzeli, ravno pravšnja. Parlameter pa upam, da bo pripomogel k temu, da bodo izbire in mnenje aktivnih državljank in državljanov še bolj informirana. Prav slednje je namreč krvavo potrebno v vsaki demokratični družbi, danes mogoče še bolj kot prej. Najlepša hvala za pozornost. Še samo malo počakam. Pozdravljeni tudi z moje strani. Jaz bom v bistvu se zelo malo zdaj pokazal Parlametra, to bosta pa podrobno v bistvu naredila Tadej in Filip. Povedal bom samo malo predzgodbe, ker se spodobi, da začnemo na začetku. Leta 2012 smo z Danes je nov dan začeli delovati v času jesenskih vstaj. Takrat nas je zmotilo, da so nekateri tiste proteste odpravljali kot nekaj, kar naj ne bi imelo vsebine. Nam se je zdelo, da vsebino imajo, ni nam pa bilo prav, da se spet neki drugi tam oglašajo kot glasniki cele te heterogene javnosti in pred novinarje stopajo z nekimi izdelanimi seznami zahtev, kot da bi cela ta heterogena skupnost hotela enako. Takrat smo v bistvu prvič dojeli, da bi naša ljubezen do interneta lahko celo komu prišla prav, da bi torej lahko bili družbeno koristni. In smo splavili v 3 dneh to orodje, ki ga vidite zgoraj, predlogi. Danes se mi zdi malo naivno, ampak ideja je bila, da državljanke in državljani prispevajo predloge, s katerimi si želijo v bistvu izboljšati družbo. Nabralo se je v nekaj tednih več kot 500 predlogov in mi smo bili v bistvu navdušeni tako nad količino, kot v bistvu še bolj nad samo kvaliteto teh predlogov, ker so bili res zelo dobro strukturirani in so presegali
kar sicer ni težko, neko poprečno internetno pismenost. Žal smo pa kljub temu v bistvu dosti kmalu trčili ob spoznanje, da vsi ti predlogi ostajajo na nivoju ideacije, skratka, da nihče ne ogleda neke realne luči sveta, da vse ostane samo zapisano. In takrat smo v bistvu malo razočarani, pa vendarle ugotovili, da z referendumi ne bomo spremenili sveta, ker jebi ga pač živimo v predstavniški demokraciji. In takrat smo si pač kot inštitut, ki želi delovati na preseku internetnih tehnologij in demokracije, nekako priznali, da to ne gre tako naprej, da ne vemo nič o tem, kaj se dogaja v državnem zboru in smo te procese začeli raziskovati. Kar vidite gor je v bistvu en gif načrtov, dizajnov, skic in vsega, skozi kar smo se podali med tem, ko smo te stvari raziskovali in v bistvu med tem smo se posvetovali z vsemi možnimi deležniki, tako z novinarkami in novinarji, ki bodo, upam, to orodje uporabljali, kot strokovnimi službami v državnem zboru, ki so nas, kot je povedal že gospod Brglez, res vedno zelo korektno in fino sprejele in nam pomagale. Pa celo imeli smo nek javni dogodek v Pritličju, kjer smo prvi prototip pokazali javnosti, veliko od vas je bilo že takrat z nami in smo tudi tam v bistvu dobili cel kup nekega feedbacka, ki smo ga inkorporirali potem v drugo, tretjo, četrto, peto verzijo prototipa, ki je pa potem šla v razvoj. V razvoju bo več povedal Filip, menda ni bilo fajn. Jaz bi pa rad povedal nekaj, medtem smo v bistvu še delali cel kup drugih spletnih intervencij, zaradi tega, ker je sam razvoj trajal predolgo, da bi lahko bilo to vmes edino, kar nas zanima. Za začetek bi pa v bistvu rad jaz povedal nekaj popolnoma drugega. In sicer zdaj v teh zadnjih dneh, ko smo začeli najavljati Parlameter, se je veliko odzivov bilo takšnih, da kako bo to zdaj revolucija in kaj bo vse drugače. V resnici ni čisto tako in tukaj bi rad takoj povedal, da Parlameter ni supervizor. Od supervizorja se razlikuje v dveh pomembnih lastnostih. Prva je ta, da je supervizor prvi v bistvu odstrl nek kup podatkov in jih pač dal na splet, prej niso bili nikakor dostopni in te transakcije, ob katerih so te podatki nastajali, so ves čas imele same zase v mislih, da so morda malo bolj tajne, kot sicer so bile. In pri Parlametru je malo drugače, zaradi tega, ker državni zbor že zdaj je v bistvu javni prostor in kot takega ga dojemajo vse poslanke in vsi poslanci. In tukaj ne bomo nikogar ujeli z roko v marmeladi, nihče ne bo čez 3 dni mogel spustiti svoje službe in tako naprej. Tako da ta moment se mi zdi zelo pomemben za začetek, da ga pač povem. Je pa v bistvu ena druga razlika. Se pravi, Parlameter je nastal izključno s podatkov, ki so že prej bili na tak ali drugačen način na voljo na spletu, ampak ravno to ga v bistvu pa tudi ločuje spet od supervizorja, da se mi tukaj nismo ustavili pri tem, da podatke pač damo na splet, da postanejo dostopni v nekih surovih oblikah, ampak da smo v bistvu šli korak dlje v tem, kako te vsebine pripraviti za lažjo obdelavo in objavo naprej. In v bistvu to, kar vidite, je osnovni gradnik Parlametra, mi temu pravimo informacijska kartica. Če štejemo vse instance, jih je skoraj 100 000, če pa samo različne tipe, pa okrog 50. Ampak point tukaj je, da vsaka ta informacijska kartica je v bistvu zaključen kos vsebine. To pomeni, da vsako zase je možno deliti se pravi, živi na svojem spletnem naslovu in jo je možno deliti po chatu ali pa po mailu direktno, je možno usmeriti obiskovalce na točno ta kos vsebine. Skratka, vsaka kartica pove eno stvar in to stvar je moč in deliti in vdelati v katerokoli spletno mesto na podoben način, kot se vdela oziroma embeda YouTube posnetek ali Google Maps zemljevid. In mi na Parlameter.si ne pričakujemo, razen morda danes, prav veliko prometa, pričakujemo pa, da boste te kartice zdaj videvali v bistvu vseh slovenskih online medijih. In v bistvu sem bil zelo kratek, pa bi kar povabil Tadeja, da vam te kartice pokaže.
Ja, čau, moje ime je Tadej. Jaz vam bom na kratko predstavil vsebino oziroma vas bom popeljal čez analize Parlametra, pokazal par primerov uporabe za recimo splošnega uporabnika pa par primerov uporabe za novinarja. Zdaj v osnovi Parlameterja oziroma analize Parlametra so v osnovi razdeljene v 3 sklope. Eno so analize, ki se tičejo poslancev, drugo so analize, ki se tičejo poslanskih skupin in tretje so analize, ki se tičejo sej, se pravi govorov vseh sej Državnega zbora. Vse skupaj pa potem povezuje zelo zmogljiv iskalnik, ki ga malo kasneje demonstriral, ki omogoča nek hiter dostop do vseh teh podatkov. No in zdaj recimo, če se postavimo v kožo nekega splošnega uporabnika, tako kot nas je večina, lahko Parlameter uporabimo recimo, da že v prvem primeru, naprimer, da bi želeli izvedeti, kdo je naš sploh lokalni predstavnik, ki bi izvoljen v parlament. Ne. Kliknemo tle na seznam poslancev, kjer dobimo pregled vseh poslancev tega sklica Državnega zbora in jih lahko filtriramo oziroma sortiramo po različnih analizah ali po strankah ali pa recimo po okraju. Ne. In zdaj recimo jaz sem iz Celja in me zanima, kdo sploh je bil v Celju izvoljen za poslanca in vidim tle, da je to poslanka Janja Sluga iz SMC, ampak jaz v bistvu nič ne vem kaj veliko o njej in se lahko bliže spoznam tako, da kliknem na njen profil. Se pravi, vsak poslanec ima potem tak profil, v katerem so analize razdeljene v 3 sklope. Eno je nek osnoven pregled, se pravi, tukaj so neke splošne informacije, neke zadnje aktivnosti, vidimo na parlamentarnem kompasu, v katero smer se nekako nagiba glede na njena glasovanja, vidimo njeno prisotnost in članstvo, v katerih delovnih skupinah in delegacijah deluje. Tako da to je nek splošen pregled. Potem imamo analize glasovanj, ki nam dajo pogled v to, kako je ta poslanka glasovala za določene predloge. Ne. Tukaj je zelo priročna ta stvar, ki ti omogoča filtriranje glede na posamezen odbor. Se pravi, če mene recimo zanima, kako je ta poslanka glasovala v zadevah, ki se tičejo kulture, lahko izberem tle odbor za kulturo in dobim potem seznam vseh njenih glasovanj. To naprimer prej, če si mogel brskati, naprimer novinar, če je mogel brskati po straneh Državnega zbora, je to zahtevalo dosti več napora, kot pač preprosta tale 2 klika. Potem imamo njen razrez glasovanj in pa recimo kako podobno glasujejo drugi poslanci oziroma kako nasprotno kot ona. Potem je pa še tretji sklop analiz, ki pa se zadeva njenih govorov, se pravi tukaj pa gre za analizo njenih govorov na seje Državnega zbora. Vidimo tukaj pregled besed, ki jo zaznamujejo, se pravi, to so tiste besede, ki jih ta poslanka bolj pogosto uporablja kot ostali poslanci. Vidimo recimo, da je govorila o glasbi, smučišče, domoljubje. In potem imamo povezavo do vseh njenih govorov, lahko gremo to pogledati. In potem so tukaj še 4 analize, ki se tičejo njenega besede, se pravi, kako pogosto govori, količinsko koliko govori, kako raznolik ima besedni zaklad in pa stilne analize, se pravi, kakšne besede uporablja. To so narejene na podlagi kvalifikatorjev SSKJ, o tem bo še Filip malo več povedal. No in kot je Žiga prej rekel, vsaka od teh kartic je v bistvu samostojna enota in s klikom na tale info gumb lahko vedno pridemo do metodologije oziroma razlage, kako smo do teh podatkov prišli. Tako da, če se sprašujete, kako je bila ta analiza upravljena, imate pri vsaki kartici vedno to razlago zraven. No in kot sem rekel, vsak poslanec ima v bistvu tak profil, ne, tako da zdaj, če bi želel mogoče katerega drugega poslanca malo bolj znanega poiskati, uporabim iskalnik. In recimo, če me zanima, katere besede pa njega zaznamujejo, ne, vidimo tu zelo militantno usmerjene stvari, ne vem, ukaz, štab in tako naprej. In recimo, da mene to tako fascinira oziroma pač ali pa me ne preseneča, bi želel to deliti z mojimi prijatelji na Facebooku ali pa recimo sledilci na družabnih omrežjih. Ne. In lahko za to kartico preprosto s klikom na gumb deli, dobim povezavo do nje, jo skopiram in grem na Twitter recimo, jo prilepim, napišem še nekaj zraven. In zdaj je ta kartica, ja, ni slike prikazala, ampak drugače je tle še slika v glavnem. Zdaj lahko moji sledilci pridejo do te kartice, samo do te vsebine, ki sem jo delil s prijatelji. Ne. Se pravi, to je en tak splošen primer uporabe Parlametra, ne, zelo osnoven.
Zdaj pa, če se postavimo v kožo nekega novinarja, pa če se vrnemo na vstopno stran, imamo tukaj vedno pregled zadnje seje v Državnem zboru. To je tista seja, ki je bila dejansko že objavljena na Državnem zboru in obdelana z naše strani, tako da tukaj malo zamika, ampak tukaj dobimo nek pogled v to, kaj se na tej seji dogaja. Se pravi, očitno so govorili v vodi, vodnih virih, verjetno je bila to seja, v kateri so zapisali pravico do vode v ustavo, vidimo lahko prisotnost, kakšna je bila glede na poslanske skupine in vidimo ta posamezna glasovanja. Ne? In recimo, da me zdaj kot novinarja malo bolj zanima, kako se je to glasovanje odvilo, lahko kliknem na to posamezno glasovanje in dobim tukaj nek interaktivni prerez, kako so glasovali posamezni poslanci, se pravi, kdo za, kdo se je zdržal in tako naprej. In zdaj recimo, da sem jaz novinar, ki pišem članek o tem, ne? Tle smo si pripravili tako en fake blog in lahko zdaj to s preprostim klikom na oddelaj pridem do kode, ki mi omogoča, če jo skopiram in prilepim v ta članek, recimo tle urejam ta članek in jo preprosto prilepim, ne rabim niti razumeti, kaj tako da je, shranim in zdaj se bo tle pojavil, ko se naloda, pojavil ta interaktivna kartica, ki omogoča mojim bralcem zdaj nek dodaten pogled v to, kako se to glasovanje dejansko odvilo. Se pravi, zdaj sem obogatil, kot novinar sem obogatil svoj članek z nekimi dodatnimi informacijami, o katerimi lahko bralci malo več zvejo. Potem en drug primer uporabe, recimo pogostokrat se dogaja, da se špekulira o kakšnih prestopih ali pa prebežnikih iz poslanskih skupinah. In zdaj, recimo, če grem tle na poslanske skupine, dobim znova, tako kot sem imel tam seznam poslancev, seznam poslanskih skupin, katere lahko filtriram glede na analize. In recimo, da se govori, da se v Desusu da se špekulira, da bo nekdo prestopil in tako naprej, lahko grem na Desusov profil, podobno kot smo prej imeli poslance, imamo tukaj opravljene analize na ravni poslanskih skupin, kliknem na glasovanja in tle dol imam kartico, ki mi pove, kako se posamezni poslanci te poslanske skupine, kako se držijo glasovalne linije, recimo te poslanske skupine, tako da vidimo Julijana Bizjak-Mlakar mogoče malo odstopa od njenih kolegov, ne. Potem lahko vidimo tudi, mogoče kateri drugi poslanci bi se glede na njihova glasovanja lažje pridružili ali pa najtežje pridružili tej poslanski skupini. Ne. To nam sicer ne pove zagotovo nič, ampak da nam pa neke indice, na podlagi katerih lahko mogoče novinar dalje raziskuje to zgodbo. No, potem pa še zadnji sklop oziroma zadnji primer uporabe, ki pa mogoče najbolj zanimiv, je pa ta iskalnik, ki omogoča iskanje poleg poslancev v poslanskih skupin tudi po vsebinah vseh sej Državnega zbora. Tako da recimo, če vtipkamo iskalni niz, recimo begunci, bila lani aktualna tema, dobimo tle par kartic na rezultatih zadetkov. Ena kartica je v bistvu nastop, seznam nastopov, v katerih je bil ta iskalni niz izrečen, tako da vidimo, imamo povezave do vseh govorov, ki se dotikajo begunske tematike. Potem vidimo rabo skozi čas, se pravi, kako se ta tematika gibala skozi čas. Vidimo, da septembra, na primer, je bil vrh, avgusta najbrž se je tudi že kaj dogajalo, ampak parlamentarci so takrat na dopustu, tako da to nujno ne pomeni, da begunske krize ni bilo. Potem imamo, na primer, primerjavo, kolikokrat kdo raje uporablja ta termin po poslanskih skupinah, pa kako je priljubljen ta termin med posameznimi poslanci. V tem primeru recimo, če bi to primerjali zdaj besedo begunci, če poiščemo, primerjamo to z besedo migranti, lahko znova tle vidimo, da je mogoče bolj priljubljena pri SDS, medtem ko pri begunci pa bolj uporablja Združena levica, recimo. Potem tretja stvar je pa še v bistvu rezultati glasovanj, se pravi, tukaj imamo potem še seznam vseh glasovanj, ki so povezanih z besedo migrant. Tle sem izkazal migrant in imamo tukaj vsa glasovanja, ki se tičejo migrantov in bi znova lahko kliknil in raziskoval naprej. Tako da ta iskalnik, kot sem prej omenil, je zelo zmogljiv, zna razumeti različne slovnične variacije, se pravi spol, sklon, število. Omogoča tudi, v prihodnosti ga bomo še nadgradili, da bomo še dodali
dodatne filtre, ki bodo omogočile časovno iskanje, pa iskanje specifično po odborih in tako naprej. Že zdaj pa omogoča neke te osnovne operatorje, s katerimi se da še malo boljši iskati. Tako da recimo, če bi zdaj želel iskati nek citat, nek specifičen citat, mogoče primeren za danes, dobim tle rezultat, Branko Grims zelo rad uporablja ta citat očitno, in lahko zdaj pridem med temi rezultati do njegovega govora, si mogoče preberem, kaj je povedal, ali pa kot novinar, recimo, če želim oplemenititi svojo novico z nekim tem modrim citatom, lahko preprosto označim, kliknem tle citiraj in se mi kartica skrajša, izpostavi se mi samo ta citat in znova lahko to oddelam v svoj članek. Sicer ta mogoče ni toliko vsebinsko relevanten, ampak to se potem prikaže, tako kot vidite včasih v novicah različne tweete, lahko zdaj dejansko novinarji citirajo poslance iz parlamenta v neki taki prijazni obliki. In ima potem bralec povezavo tudi do celega govora. No in to je v bistvu to, s to modro misljo bom zaključil, pa predajam pol besedo naprej Filipu, ki bom pa še pa malo povedal o tehnični plati razvoja. Hvala. Zdravo, zdaj sem pa sam še jaz, pa ne bom dolgo, samo da se najdemo. Ja. Jaz vam bom prav povedati malo o tem, kaj se je od zadaj dogajalo tehnološko, da mogoče tudi malo upravičim to, da smo rabili 2 leti, da smo prišli tako daleč in da vam malo obljubim, da bo naprej šlo veliko hitreje. Tukaj je po moje ta točka, na kateri se vse take prireditve morajo ustaviti. Veliko ljudi je sodelovalo pri tem projektu. Od enih institucij do prostovoljcev, do ljudi, ki jih ne boste niti videli danes tukaj, ker so ta trenutek na drugem koncu sveta. In upam, da vam bo tudi ta del, ko ga bomo zdaj šli skozi, dal nek vpogled v to, koliko različnih ljudi se je moralo projekta dotakniti ob različnih točkah. Tako da ful hvala vsem, boste pa tudi vi poklicani k odgovornosti na koncu te prezentacije, tako da ne se preveč razkomotiti. V glavnem, vse se mora nekje začeti in slišali smo gospoda predsednika Državnega zbora, ki je povedal, da je veliko podatkov že na voljo. To je res in ti podatki so načeloma full fine, gledano v primerjavi z celim kupom različnih držav po svetu. Na koncu v praktični rabi, ko pa jih človek potrebuje ali pa novinar, so pa slabo zloženi skupaj. Ful je treba na roke gledati, treba je scrollati. In hkrati je pa to res ni nič slabega in popolnoma razumemo to, je infrastruktura, na katerem stoji spletna stran Državnega zbora, dokaj specifična. In zaradi tega smo najprej morali narediti nekaj, kar smo poimenovali Parla Parser, ki je v bistvu robot, ki se pretvarja, da je človek in hodi okoli in klika po sajtu Državnega zbora. In kako to zgleda, je dejansko vsak dan enkrat gre ta stvar in reče, ok, delo Državnega zbora, seje Državnega zbora, po vrsti seje redne. Ok, gremo seje, pogledam, katere seje so, kliknem na sejo, grem sem, tu je ful enih glasovanj, kliknem na vsako glasovanje, skopiram čisto vse glasove, ki so se zgodili, zato da pridejo v bazo in poskrbi za to, da se ti podatki strukturirajo na nek način, ki je potem nam veliko lažje in hitreje dostopen. Za vse, ki veste, ki boste mogoče to razumeli, zanimivo je to, da recimo navigacija na strani od Državnega zbora je relativna, pove sam, gremo eno gor ali pa eno dol in se shrani stanje v piškotek, kar pomeni, da dokler naš robot ni zares proizvajal dejanskega browserja, se je zgubil vsakič, ko je nekam kliknil. In to nam je recimo proizvajalo na različnih točkah veliko težav, recimo mesec dni nazaj smo kar naenkrat našli nekih 2000 novih govorov, ki se nismo nič popravljali, samo nekaj smo naredili, kot smo mislili, da bo hitreje, tako da veliko je bilo enega preverjanja treba, preden smo Parla Parser vzgojili, da dela to, kar mora delati.
Potem, ko pač so ti podatki shranjeni v eni bazi, imamo nekaj, čemu rečemo Parladata in to bo največ pomenilo programerjem. To je nekaj, kar si mi predstavljamo kot zbir podatkov oziroma API, ki bi si ga želeli, da nam ga država da. Zdaj smo ga mi postavili in ful ni panike in lahko ga boste vsi vi uporabljali. Želeli bi si takih stvari še za veliko več drugih tipov podatkov. Zdaj ta stvar, samo da vam pokažem, pa pač ne ga prosim zbrekat, ne, deluje tako, da obstajajo linki, ki jih pač programer pokliče in potem dobi cel kup enih takih podatkov, ki mogoče vam kot ljudem zgledajo grozni, pa se sploh ne dajo prebrati, ampak verjemite mi, za katerega koli programerja je to končno nekaj, s čimer lahko delamo malo kompleksnejše analize. Tako da potem dostavimo to. Ko je ta druga kišta, ta drug računalnik, ta drug robot de facto postavljen, pride v igro tretji. In ta potem gleda vse te ogromne količine podatkov enkrat na dan in iz njih računa naše analize. In tukaj se računa cel kup enih stvari, od tega, da je treba vsakega poslanca primerjati z vsakim drugim poslancem, do tega, da je treba za vsako poslansko skupino primerjati najprej z vsemi člani v tej poslanski skupini, pa potem z vsemi ostalimi poslanci, da zračunamo, kdo s kom se prilagaja oziroma prilega. Moramo čisto vse govore, ki jih je nekaj čez 90 tisoč, se mi zdi ta trenutek v naši bazi, čez 1300 govorcev, vse to mora vsak dan še enkrat ponovno zračunati in večkrat tekom recimo zadnjega leta razvoja smo prišli do točke, ko smo znova ugotovili, da ne moremo v 24 urah vsega tega zračunati. In tudi za nas, kot za programerje, ki smo se izkazali sami sebi za zelo velike amaterje, je bila to zelo velika lekcija, da smo končno spravili stvari do te točke, da jih mi lahko v enem dnevu in v nekaj solidnih urah izračunamo, vi pa jih potem dobite v trenutku sekunde. In zato, da jih dobite, tu sem še hotel povedati, da sam ta del, ki proba delati analize, je dolg skoraj 30 tisoč vrstic kode. To je edina stvar, ki sem jo šel pogledati, pa se mi je zdela dovolj zanimiva. Ampak, zdaj prijemo pa do četrtega dela, do tega, o katerem je Tadej govoril in temu najmanj inspirirano rečemo Parlanode, ker je postavljen na tehnologiji, ki se je reče Node in do točke, ko smo prišli do četrte kište, več nismo imeli idej. Ta stvar skrbi za to, da vsaka kartica dobi svoje življenje. Torej, zdaj, ko smo mi porabili te ogromne količine časa v procesorske moči, da smo vse to zračunali, moramo zagotoviti dostopnost teh podatkov. In tukaj se poslužujemo enega v bistvu zelo fajnega trika, ki nas nekaj stane z vidika procesiranja, ampak se na koncu vam kot uporabnikom veliko bolj splača. In to je, da mi vsako kartico, ki jo imamo, v enem trenutku zapečemo v tekst, tako kot bi mi na roke sprogramirali en HTML sajtič. Kar pomeni, da ko vi prijete na parlameter.si ali pa na katerikoli embed, mi ne rabimo se ukvarjati s tem, a so podatki tam, a je slučajno baza padla, ampak te kartice živijo. In to se nam zdi dokaj zanimiv pristop k temu, kako handlati predvsem javne podatke, ki včasih, če so malo bolj občutljivi, lahko v katerem koli trenutku zginejo in pač v takem trenutku taka aplikacija še vedno lahko obstane in lahko dobavlja vse tisto, kar je bilo not zapisano. Tako da predvsem ta preskok tukaj se nam zdi kot najpomembnejši. In zdaj, da vidite malo, kako to zgleda, pa da tudi pokažemo par bolj zanimivih analiz, na katere smo malo bolj ponosni. To je parlamentarni kompas, ki vam ta trenutek ne pove še ničesar, zato da ostanete malo v suspenzu. Tukaj se zanašamo veliko na delo ameriških in poljskih kolegov, ki so podobne analize parlamenta že izvajali. Nobeni na točno tak način, kot to počnemo mi. Se nam pa zdi, da smo tudi tukaj mogoče pogruntali nekaj, kar na koncu tudi z matematičnega vidika, pa tudi z analitičnega izpade zelo zanimivo. Kar probamo narediti je, poskušamo vse poslance narisati na dvodimenzionalni graf, tako, da so poslanci, ki glasujejo različno, čim bolj narazen in da so poslanci, ki glasujejo podobno, čim bolj skupaj. Zato imamo od zadaj cel kup ene matematike, ki se mora zgoditi, uporabljamo en algoritem, ki se mu reče razbitje na lastne vrednosti, ali pa statistiki bi temu rekli analiza principielnih komponent, ampak na koncu dobimo sliko državnega zbora, ki je slika samo z glasovanj in meni se zdi zelo zanimivo, kaj nastane. Nastane slika, v kateri imamo de facto dva tabora, en je tukaj na levi, en je tukaj na desni, slučajno sta zdaj levo in desno. Na levi strani imamo predvsem vladne poslance, pri katerih vidimo, da zaenkrat glede na preteklo zgodovino glasovanja kar daleč stran štrli Jani Möderndorfer. In na desni strani potem pade ven opozicijska
največja opozicijska stranka, kjer je tudi zelo zanimivo, da najbližje vladi se znajde gospod direktor stranke Janez Janša. Ne? Tako da tukaj potem, kar je mogoče še zanimivo pogledati, je, da imamo dve rdeči pikici, ki sta nepovezana poslanca Zvonko Lah in Andrej Čuš, ki sta načeloma protestno zapustila sceno, pa se nista zares oddaljila od tega, kaj se dogaja z glasovanjem. Jaz sem zdaj odprl njegov profil slučajno. Medtem ko vidite tukaj na sredini, recimo, da se najde Združena levica, ki včasih glasuje tako, kot si želi koalicija, včasih tako kot opozicija. In ta stvar se s časom spreminja. Če poženete to na začetku in kmalu bomo omogočili, da boste lahko gledali v zgodovino, vidite, kako malo kompleksnejših analiz, ki jo izvajamo. Druga, ki nam je tudi zelo všeč, so tako imenovane stilne analize, kjer so nam pomagale tudi jezikoslovke z fakultete za družbene vede in hkrati tudi Amebis, ki nam je dostavil ene file, ki smo jih rabili, da to lahko izvedemo. In kar tukaj počnemo je, gledamo različne besede, ki imajo v slovarju slovenskega knjižnega jezika in v slovarju slovenskega novega besedja kvalifikatorje in piše za besedo, ali je nekaj vulgarno, ali je nekaj strokovno in tako naprej in počasi dalje. In vem, za te jezikoslovke skupaj z nami smo razdelili te kvalifikatorje v 3 različne kategorije, glede na neko splošno usmerjenost. Torej, pri vzdignjeno besedje so stvari, kot so biblijsko, v preprostem besedju so stvari, kot je, bom malo pogoljufal. V preprostem besedju so narečne, pogovorne, nižje pogovorne in potem v privzdignjenem so eufemistične, mitološke in v ekscesnem so pa vulgarne, ironične, slabšalne in tako naprej. In izračunamo za vsakega poslanca ali poslanko neko mero rabe tega jezika. Zdaj, tukaj imamo velik problem, namreč to, da poslanci govorijo različne količine. In moramo zdaj najti nek način, kako primerjati nekoga, ki je rekel 70,000 besed, pa nekoga, ki je rekel 10,000 besed. Zaradi tega to izračunamo in rešimo na tak način, da izračunamo ta rezultat za vsakega posebej, potem pa izračunamo povprečje. In vsakega delimo s povprečjem in tako nam postane absolutno vseeno, a nekomu piše 5 ali 15 ali je nek rezultat 3572 in gledamo samo, kam se premikajo od povprečja. In tukaj Violeta Tomič, ker ima vse vrednosti pod 1, vidimo, da ima manj privzdignjeno besedje od povprečja, da ima manj preprosto besedje od povprečja in da ima manj ekscesno besedje. Kar pomeni, da govori najverjetneje zelo zborno, torej uporablja besede, ki v slovarju slovenskega knjižnega jezika ne bi imele kvalifikatorja. To je šele začetek. Želimo si z jezikom delati veliko več in o tem bomo govorili čez trenutek. Prej je mogoče še ta, ko vam jo je Tadej že pokazal, zelo zanimiva, kjer pa se izkaže, pa je mogoče zanimiva zaradi tega, ker je pa tu en trenutek, ko nam se pa tehnologija zlomi. Tako da mi smo to analizo, ki je načeloma pač zelo enostavna, pa zelo smiselna, pa jo uporabljajo vsi iskalniki v enem trenutku za rangiranje rezultatov, probali najprej pognati in smo dobili dokaj zadovoljive rezultate. Potem smo jih začeli šraufati in smo ugotovili, da v bistvu s tem nismo najbolj zadovoljni. Da za Janeza Janšo zgleda tukaj super, to je res epsko, za vse ostale je pa bolj ali manj okej. In to izkoriščam zato, da pač apeliram na vas in na vaše kolege. Bili smo tudi pač na konzultacijah pri raznih strokovnjakih, kar se tiče statistike in tega. Vsaka kartica ima infogumb tudi zaradi tega, da preberete metodologijo in da nam lahko poveste, kako naj jo izvedemo bolje. In če poznate koga, ki se s tem ukvarja, če poznate koga, ki ga to zanima, vse skupaj vidimo kot popolnoma odprt projekt, popolnoma odprtokoden. Ko naša koda ne bo več tako zasvinjana, kot je, recimo v 1,5 leta, vam jo bomo vsem dali. Ampak želimo vas tudi spodbuditi, da nam pomagate graditi boljše analize, da skupaj z nami probate ugotoviti, kako lahko vse skupaj zapeljemo malo bolje. Zdaj, kaj še prihaja in kar je super in kar mi je ful fajn, da lahko tukaj povem, čisto zaradi tega, kar nas naredi po moje zelo cool, je, da, o moj bog, Tadej, ne, nismo vpisani v STA. Lahko dobimo eno fake STA geslo, gospod z STA-ja, da prijemo not. To je to, ne sme se zaklepati vsebine. Smo, super.
To je zdaj naš prvi poskus tega, kako to izvajati skupaj z mediji. Ful smo se potrudili, ker smo imeli deadline, zato da imamo nekaj, da lahko začnemo raziskovati. Z jutrišnjim dnem pridejo še dodatne funkcionalnosti na STA z Parlametra, ampak zaenkrat se zgodi zdaj to, da kadarkoli je omenjen poslanec ali poslanka na STA-ju, to postane link in potem kliknete in v sekundah se vam pojavijo osnovne informacije o tem poslancu ali poslanki. In želimo raziskovati tudi cel kup takšnih rab kartic na Parlametru. Zdaj bomo videli, kaj vse bomo uspeli narediti. Če ste slučajno mediji, dajte razmisliti o tem, kaj lahko vi mogoče speljete. Zdaj pa še čisto malo, kaj prihaja. Prihaja veliko, ful imamo dolg backlog stvari, ki bi jih radi še naredili. Prihaja API, to je prva stvar, ki je verjetno pomembna vsem, ki ste že handlali javne podatke. Trenutno ga imamo, uporabljamo ga mi. Če si ga ful želite danes, nam pošljite mail, pa vam ga damo, ampak ne garantiramo, da ne bodo jutri podatki izgledali drugače. Tako da še nekaj mesecev bo treba počakati, preden bomo mi dokončno standardizirali vse skupaj, pa bo vedno pisalo organization, pa ne včasih party, pa včasih organization, ampak prva stvar, ki pride, ki bo zelo fajn, bo API za programerje. Pride boljši iskalnik zelo kmalu. Želimo tudi tukaj inputa z vaše strani, zaenkrat bomo vklopili filtre, časovno iskanje samo po govorih enega poslanca, imamo pa tudi še nekaj poliranja za narediti tukaj, da se bodo stvari odzivale malo boljše. Želimo si zelo narediti obvestila, torej sanjamo o tem, da se boš lahko naročil na nekaj, kar se dogaja v državnem zboru, da boš rekel, dajte mi povedati vsakič, ko nekdo omeni, danes je nov dan in da vidim, kaj se o nas pogovarjajo poslanke in poslanci. Želimo si zelo, in to je zdaj javna tribuna, na kateri lahko izvajamo malo pritiska, tega, da bi vam omogočili, da ko gledate govor, da ko ga imate tam napisanega, da stisnete na gumb in vidite video. Mi vemo, da RTV te videe ima, ko se z RTV-jem probamo zmeniti, nas vpraša, kako je to v našem interesu, mi RTV-ju sporočamo, da je to v interesu javnosti in da si zelo želimo teh videov obdelovati in da smo ful pripravljeni si vzeti časa, da to speljemo in da ne bomo kar na hitro nečesa skupaj zmetali. Tako da želimo si to narediti. Prihajajo nove analize, ne bom jih zdaj našteval, tudi vi spet še enkrat ste zelo povabljeni, da nam jih pomagate sooblikovati. Prihajajo nove države, probali bomo Parlameter preseliti v druge države, a zaenkrat uporabljamo podatkovni model, ki je načeloma standard mednarodni za podatke iz državnih zborov in parlamentov. Računamo, da bi nam v naslednjem letu dni moralo uspeti imeti vsaj eno kako tujo državo. Če poznate koga, let us know. Novi mediji, zdaj smo začeli z STA-jem, upamo, da se pojavimo na čim več mestih. Zdaj pa vprašanje, ali pride nov parlament ali ne, je pa po moje na vas. Žiga je že povedal, da pač ne bodo padale glave. Je pa ta trenutek, pa to je ful težko reči, ampak smo res pogledali Slovenija ali pa slovenski parlament najboljše digitalno zanaliziran na svetu. In to ni pomembno zaradi tega, ker smo to mi naredili, to je pomembno zaradi tega, ker se je zdaj začel družbeni eksperiment. Mi smo ful časa dali v to. Res smo se potrudili, nekaj stvari smo definitivno naredili narobe, veliko stvari še moramo popraviti, ampak zdaj se postavlja vprašanje, ali lahko taka analiza ali pa tak pogled v delo državnega zbora iz vseh vas in vseh drugih ljudi naredi boljše ali pa bolj aktivne državljane in državljanke, je vprašanje, na katerega boste morali odgovoriti vi. Mi vsi ful upamo, da boste rekli ja, ampak ne ga pozabiti takoj zdaj, ko vas bom jaz poslal ven na kozarec vina. Pa še enkrat hvala, pa se vidimo na parlameter.si. Super. This is it. Če sem, ali se še vklopimo? Ne? Ja. Malo moramo zdaj sprvati ljudi ven pijati.
Mislim, da se pošteka.